Nimamo tako hude karantene, kot jo imate vi v Sloveniji, sicer še vedno se lahko gibljamo izven občin, lahko se družimo maksimalno 10 ljudi skupaj, ne rabimo nositi mask. Mislim, da je predvsem zato, ker so tukaj ljudje bolj disciplinirani in tudi zdravstveni sistem je močnejši in bolj organiziran. Zdravstvo se na vse pretege trudi pomagati prebivalstvu, naredili so ogromno testov, preizkusili tudi nova zdravila, naredili so svoje self-driving teste, ker se prebivalstvo lahko samo testiralo in dobilo odgovor po parih urah. Seveda pa imamo tudi mi karanteno, zaprti so vsi vrtci, šole, javne ustanove, javni prostori, restauracije in bari. Vendar pa vlada zaradi spodbudnih številk v zadnjem tednu že pripravlja plan, kako se bo Danska počasi odpirala. Rekli so, da se najprej odprejo vsi vrtci in šole in firme, kasneje se bodo odprli tudi meje in možnosti potovanj. Večji dogodki, kot so koncerti, festivali, nogometne tekme, pa se bodo dovolili šele po poletnih počitnicah. Vlada je tudi naredila ogromen paket pomoči gospodarstvu, vendar za razliko od Slovenije mislim, da je ta paket do firm že prišel, tako da firme nekako lažje manevrirajo skozi to krizo. Meje imamo še kar zaprte, predvsem meja s Švedsko, saj so Švedi obrali čisto poseben režim ubadanja z koronavirusom. Upam na čim prejšnje okrevanje vseh tistih, ki ste bolni. Upam, da kriza čim prej mine in da se svet spet postavi na noge in zaživi normalno življenje.